si scende a Trostman. Eterović je potem Mendy, tu ni prišel do zaključnega strela, pa je Rozman ubranil. V dveh primerih se je Velenski vratar res izkazal. Puka. Pa zdaj veliko dela za Rozmana. Rozman je tudi na strani rudarja iz igre Nemanja Stefanović. Vidar Vršič lahko strelja, strel Vršiča in odlično Rozman. Strel Vršiču, potem pa dober poskus Zareta Vršiča, toda Rozman je bil pazljiv. Žoga gre proti Tavares, odhodom Šulerja in Milca, pa Mendy, potem pred njim Rozman. Lepa podaja Mendy, ali to priložnost za Francoza in brani Rozman. In tokrat odlična obramba ustojočega vratarja Matjaža Rozman. In brani Rozman. Še je nevarno, vendar na koncu meni karton, tole pa priložnost varno. Dobite takoj uskok tega igralskega zornega kota in spet odlično potekovanje vratarja Rozman. Mendy, Ibrahimi v kazenskem prostoru in brani Rozman. Mendy, brani Rozman. Takole, Mendy, odlično, Rozman.